Bakrores s prizorom Venere in Adonisa pripoveduje tragično mitološko zgodbo o boginji lepote in ljubezni, ki se je zaljubila v prelepega smrtnika in strastnega lovca Adonisa. V skrbi zanj ga je odvračala od lova na divje zveri, a mladenič, gluh za njena svarila, jih je preganjal, dokler ga nekoč ni zrastrgal veper. Naden ga je poslal ljubosumni venerin ljubimec Ares. Upodobljena je epizoda tik pred usodnim dogodkom. Akt boginje, ki zadržuje Adonisa pred odhodom na lov, je predstavljen hrbtno in ustvarja kompozicijsko diagonalo prizora. Za razliko od literarne predloge se je boginja iz vzvišenega in dostojanstvenega ideala prelevila v nemočno zaljubljeno žensko, ki se trudi uporabiti vso svojo moč, da bi ljubljenega moškega obvarovala pred nevarnostjo in smrtjo. A lovca je premamil klic divjine. Kupido, ki spi v ozadju, in puščice, nekoristno obešene na deblu drevesa, kažejo na njegovo ravnodušnost do venerinih prošenj. Lepi mladenič se je odpravil na lov, v zgornjem delu prizora pa spet vidimo boginjo, kako se je z labodjo vprego odpeljala skozi zračno prostranstvo. Bakrores je grafični prevod slavne Ticijanove slike, naslikane za španskega kralja Filipa II. Olje sodi v skupino 8 prizorov z upodobitvami ženskih aktov, ki ilustrirajo ljubezenske zgodbe iz Ovidijevih metamorfoz in ki jih je slikar, zavedajoč se njihove poetične moči, imenoval poezije.